Države so stroški tista kategorija, ki so najpomembnejša in ki so jih v času krize, v času recesije, v kateri Slovenija še je, da nadzorovati. Zaradi tega je seveda nujno potrebno, da se zmanjšajo odhodki vseh proračunov v državi in seveda celotnega javnega sektorja. Na področju finančnega sistema predlagamo, da se ustanovi tako imenovana inštitucija, poimenovana tudi slaba banka, na katero se bodo prenesle slabe terjatve bank oziroma slabi krediti. Danes je v časopisih podatek o tem, da ima Ljubljanska banka, Nova Ljubljanska banka 9,4% slabih kreditov, kar pomeni, da teh kreditov vse kakor nekaj je in da zaradi teh kreditov je bančna finančna politika slabša, kot bi lahko bila, kar pomeni, da pridobiva kreditov manj oseb, manj podjetnikov, manj predvsem malih in srednjih podjetij in da je zaradi tega seveda zaradi tega ni takšnega razvoja, kot bi lahko bil. Poleg tega predlagamo plačilo v 15 dneh, se pravi, da državne inštitucije v 15 dneh plačujejo za svoje blago in storitve. S tem bi dejansko spodbudili krog denarja, finančni krog in s tem bi seveda spodbudili tudi to, da bi se zmanjšala plačilna nedisciplina in povečalo zaupanje med poslovnimi subjekti in seveda tudi med vsemi subjekti na trgu. Prav tako predlagamo še nekatere dodatne ukrepe, kot so pavšalna obdavčitev in sicer za vse podjetnike do 100 tisoč evrov. S tem mislimo seveda, da bi tudi vplivali na zmanjšanje sive ekonomije in na povečanje prihodkov iz tega naslova. Poleg tega je potrebno vlagati v razvojne projekte. En izmed teh razvojnih projektov je vsekakor železniška infrastruktura. Tukaj mislimo, da bi lahko šle stvari hitreje. Predvsem investicijska dejavnost bi lahko bila večja, tudi če bi bilo manj administriranja in manj birokratskih preprek, ki se na tem področju dogajajo. Reorganizirati je treba poslovanje, tukaj govorim predvsem o poslovanju, ne kot instituciji, slovensko izvozno družbo, SID banko, namreč prepočasi se prilagaja gospodarstvu in potrebam gospodarstva. Tudi jamstvena schema, ki je po naši oceni bila je neučinkovit kriterij, se je izkoriščenih manj kot polovica vseh sredstev iz tega naslova. Tretji sklop ukrepov se nanaša na zamrznitev zaposlovanja in ustanavljanja in tako naprej javnih agencij, o katerih mi bo že govora. Nadaljevati je potrebno s protibirokratskim programom, uvajati tako imenovano e-upravo in seveda ustanoviti za večjo socialno varnost sklad za odpravnine, poseben sklad za odpravnine, ter izboljšati inšpekcijo na delovnopravnem področju, saj gre v mnogih primerih ne samo za kršenje delovne zakonodaje, ampak tudi za kršenje človekovih pravic. To je tisto, kar predlagamo. Nekateri ukrepi so bili že predlagani v prejšnjem sklopu ukrepov. Nekaj je novih, nekaj je, da rečem, moderniziranih in prilagojenih sedanjemu stanju. To niso vsi ukrepi, ki so nujni tudi za razvoj države, finančnega in gospodarskega sistema. To so tisti nujni ukrepi, ki lahko izboljšajo poslovno okolje, ki lahko zaustavijo slabo finančno stanje v državi in ki lahko izboljšajo pogoje poslovanja in zaradi tega seveda večjo gospodarsko aktivnost ter večjo
konkurenčnost slovenskega gospodarstva. Hvala lepa. Hvala. Če se kakšno vprašanje, izvolite. Prosim, gospod Poglajen. No, samo z dopolnili na rebalans proračuna za leto 2010 se da narediti zelo malo. Kot, če ste prebrali to gradivo, boste videli, da gre za nek povezan kompleks predlogov ukrepov, ki ga je potrebno več ali manj sprejeti skupaj oziroma v celoti. Ne. Ker so ukrepi, ki pač povečujejo prihodke in so pač ukrepi, ki našuje prihodke na račun ustvarjanja večjega manevrskega prostora za slovensko gospodarstvo. Je pa vseeno jutrišnja razprava o rebalansu proračuna priložnost, da na to stanje opozorimo in da opozorimo tudi na to, da so ti ukrepi, ki so bili do sedaj predlagani ali pa ki so predlagani ob rebalansu, nezadostni in to bomo jutri storili. Ja, mogoče v nadaljevanju. Trenutno tega gradiva nismo vložili v obliki zahteve za izredno sejo. Bomo te predloge predstavili jutri v tej razpravi. Potem pa je od vlade odvisno, če bo vlada upoštevala večino teh predlogov, potem so da ne bomo vlagali nobenih zahtev za izredno sejo. Drugače se je ta potreba sama po sebi pojavila jeseni. Mi najprej na to osnovno temo, če ima še kdo vprašanje. Prosim. V bistvu sem imel samo delno na osnovno temo, sicer v zvezi s sanacijo, ne da bo dokapitalizacija možnosti prodaje, vezano tudi na velike gradne projekte, konkretno skladne zbornice, kakšne vaše pozicije. Ali naj se ne da poskušnje tudi Mi smo svoje mnenje že veliko krat povedali. Ne. Mislimo, da ne gre za projekt, ki bi ga banka, ki je v takšni situaciji, kot je NLB, pa tudi če bilo boljši, bilo enako financirala. Ker ni nobenih garancij, da bo ta projekt omogočil vračanje tega kredita. To ne nazadnje izhaja tudi iz študije, ki je bila narejena in ki postavlja zelo ostre pogoje za ekonomsko uspešnost projekta, ki niti približno niso doseženi oziroma ni nobenih garancij, da bili doseženi. Ne. Če se malo pošalimo, preko smo se pogovarjali, je padel predlog, da bi to bil kvečemu projekt za to slabo banko. Ne. Zakaj bi Nova Ljubljanska banka dajala ta kredit za Stožice in ga potem prelagala na slabo banko, najbolj, da bi ga kar direktno. Daljno slabo banko. Skratka, po našem mnenju ni nobenih ekonomskih pogojev za to, da se takšen kredit odobri. Bilo je veliko krat pojasneno. Takšni so razlogi za in proti, še posebej pa je nesmiselno o tem razpravljati v časih, ko ta banka zahteva od davkoplačevalcev dodaten denar za dokapitalizacijo in ko je objavljen ta podatek, da ima že zdaj skoraj 10% slabih kreditov. Vendar, da mi imamo kup podjetij neplačanih, ki jih očakuje, ki so na robu preživeti. Kako zdaj to situacijo presekati, da se na štadionu ne bo plačanina nabirala in da bodo hkrati ti ljudje preživeli? Imajo oni, glede to, da se tam delali, niso oni krivi. Zdaj pač lahko vam odgovorim z drugim vprašanjem. Imeli smo Muro, kjer je bilo 4000 zaposlenih. In tudi to podjetje je bilo dolžno dobaviteljem desetine milijonov evrov. Ja, v tržni ekonomiji projekt ali podjetje, ki pač ni sposobno preživeti na trgu ali pa kjer ni zaključene finančne konstrukcije,